Ljudje na območju Las in Planine se še vedno borijo proti narasli vodi, z gradnjo nasipov in izčrpavanjem vode. Stavili smo 15.000 vreč. 2.000 vreč imamo tukaj gor še napolnjenih, ne? Ker bojo šli, bomo zdaj v parih dneh to porabili. Bomo še nafilali se šteje na 3.000 vreč za naslednji teden. Voda naj bi v prihodnjih dneh nehala naraščati, kar pa ne pomiri tistih najbolj ogroženih, ki še vedno vztrajajo na svojih domovih. Jaz smo že naštima na 2 potovajki, za avto pa je, če treba. Nekateri pa bodo suho vreme izkoristili tudi za reševanje zalitega premoženja. Zdaj, dol dviguje dvigalo iz žage. Ne? Katastrofa velika. Celotno območje pa nadzira policija. Ujeli smo jih na obhodu, ko so nam pojasnili, zakaj so tu. Ja, v zvezi preprečevanja kaznivih dejanj, varovanja premoženja ljudi. To je tako konc, ker je vse možno, imaš tu take ljudi, da. Kar je pač. Itak je so bajte odprte in vse ne lahko priješ, pobereš vse ven. Policija patrulira tudi s čovnom, saj v vodi plavajo električne žice in še obilica drugih nevarnosti, ki preti turistom, ki bi si želeli s čovnom voziti po trenutno največjem slovenskem jezeru. Pomagamo, kakor se dane. Poleg vseh ostalih gasilcev vojske. Gasilci pa bodo priskočili na pomoč tudi pri sušenju hiš, ko bo predvidoma sredi maja voda odtekla. Bomo tudi najbrž pomagali se s kakšnimi sušilci, z temi stvarmi, da se bo čim prej postavilo v prvotno stanje. A ne? Najbrž bo pa posledice bodo ostale, a ne? To se potkuka po vsaki ujmi. Ne? No, videli, kaj bo. In še razveseljiva novica za otroke z bregov Velikega jezera. Vrtec in šola bosta delovala, prav tako bo poskrbljeno za prevoz otrok.